stari će mi je hotu naštimati u bajti da bi se mi automatsko pržigale lučize ako sam bajto prenalo. Sam rekao, ma ni šans, ni šans, nema šanse da mi, ja veš da na senzor se ti pržiga. Meni je najboljš po noć hudit po temi. Jer nikoli ne veš kada te čaka. Tvoj dom je, a veš, čiste na druga, čiste na druga. Ja, še posebej, ko imaš male otroke, še posebej, ko imaš psa, po temi hodite okol po noći, ja, veš, ne rabiš na izlete, ne rabiš ni kamer. Doma, po temi, gremo, akcija. Piščali so na udaru mezinčki, so na udaru. Sreča, sreča, ima človek sam dva, ampak je pa fajn, je pa fajn. Vsak dan kaj novega, mislim, vsako noč kaj novega. Pero, se te vidi, da si mal gambler, ja, veš, se te vidijo pokerski dnevi, ne, veš, tak, te treba mal raskirat. Če si zvele, može biti gambler, otherwise you don't live, man. Se pravi, ko si starejši, pa odgovoren, pa starš, pa to, ne? Ampak še zmer porabaš malo nevarnosti v življenju, ne? To je uravnilovka, uravnilovka. Tako, tako, bo te balanca. Edina stvar v vesolju je ravnovesje, ki je pomembna. A veš, in to mislim, da kar uspevam. S to temo kar. A veš, več teme doma, manj teme v življenju, ali ne vem, če to zajeloviši, ampak... Več teme doma, manj teme v glavi. Ali pa tako, ja, ali pa tako. Fak, to smo pa res globoko začeli, strašno hitro. Kam še sploh lahko gremo, ja, je, bojmo. Jaz drugač tudi hodam furat zvečer po noč, po stanovanju, pa to, veš, kamaš vse, veš, kje je, ne. Sam jaz še nimam otrok, pa se mi zdi, da... Nimaš tega faktor presrečenja. Ja, nimam. Dobar, tega. Dobar, se otroci večinoma po noc spijo, razen za eno, imam najstnico, ne, ta bo vedno manj zdaj, ne, ta bo vedno bolj around, tako da to bo treba tudi računati, to bo tudi veselo, ne. Naletet na otroka po noči ob dveh, treh zjutraj, to še vse pride. Jaz sem pa šel domov kdaj, ne, malo, no, zdaj po mojo lahko končen po resnici povem. Pač, bil vesel, sem pijan kdaj, ne. Tako vesel. In so me starši dostkrat videli, ne? In pa mislim, da zdaj, ko sem se zanč pogovarjal, mi je mami povedala, da so večkrat dojeli, kot sem jaz mislil, da so dojeli, ne? Ja, seveda se ti zdi kot otroko, da nimajo starši pojma, kaj sem jih nategnal. Tako je. To se je meni že zdelo kot otroko, ampak zdaj pa, ko imam samo otroke, pa vidim, da je ful pomembno, da jim daš ta leverage, veš, da nisi... Da jim postiš, da imajo tudi eno to svojo zono, v kateri se počutijo comfortable, pa mislijo, da so te malo kol prinesli. Če jim vse čist direkt poveš, bo čist prehiter nekako dojeli to kruto resnico odraslega sveta. A veš, morajo imeti... To je troci, živijo v iluziji. Ja, tako, vse morajo. Ja, vse morajo. A si kaj razmišljal, kakšen boš ti v teh situacijah, recimo, ne? Ka moji starši so bili dost dober. Meni naslednji dan, ko sem je dobil pijanga, naslednji dan smo se zjutraj ostali, pa smo šli hodati po vžgočem soncu v gore. Nekaj tazga moraš imeti, ne? Ampak se to se skozi samo vzgojo, se itak zelo veliko se tudi sam naučiš, ne? Ker jaz sem bil pretamali, da sem bil, kdaj pa kdaj čist preveč strog za ene stvari, ko sem si pol že tudi sam rekel, pa kaj je stava, ne bi taka budala, ne? Mm. Čist preveč kategorično ene stvari, ne, veš, nisem postil niti, da bi ima pustil malo tega, da bi one dve tudi v kakih stvarih malo zmagale, pa bi se malo glubga naredil, kot da določenih stvari ne razumem, ampak se mi zdi, da to ful morajo starši delati, ker drugač bojo otrok čist preveč pod kontrolo. Če mora biti točno tako, kot si te rekel, pol bo otrok vedno tudi, ko bo v komunikaciji z drugimi ljudmi, ki bojo nad njim imeli neko uradno avtoriteto, kot so učitli, kot so neki šefi, ono bo vedno pol samo poslušal in bo pokleknil, ne bo, mislim, zdaj, najbrž se bo skozi življenje itak naučil teh stvari, ampak če mu pa daš lahko kot otroko, da mu pustiš neko pot, po kateri lahko gre, pa da se s tem tudi izboljšuje, pa da sam se nekaj nauči, mislim, da je to največ, kar lahko narediš za. Na veš, če ste se zanj spogovarjali o dojenčkih s flisarjem, gremo za naprej, gremo na vzgojo. Aleš si dela zapiske. Ej, prehitro govoriš, jaz se delam zapiske, ja, tak da, če bi lahko tole zelo ponovil. Čak, koliko imaš ti spolnoj maleš, koliko imaš ti stare otroke? A ja, se sem videl one vaše zadovoljne slike na Facebooku, včasih vidim srečno družinico. Max je zdaj 5 mesecev. A ja, bravo. Jaz sem rekel, da je 6 mesecev, sem ti rekel včeraj. Še ne dve leti bo zajeban, pa bo pa lažji. Pa se že zdaj v redu, to ful doskrat slišim.
To naš ate, vedno, ko pride na obisk, ali pa smo mi dol na obisk, pa tak reče, ja, ja, še malo morate zdržati, pa tak, ne se je v redu, se, pač se ni tako. Ja, ja, se pol bo boljše. Sam veš kaj, polko, res, to so ti, drugače, to ti ne bi že tako vsi govorili, ampak pol dejansko, ko gre v neke te vrce, pa v to, ne, ko pride v stik z virusi, ne s koronom, ampak s temi otroškimi virusi, takrat se pol začne veselica, ne. Ne spanje in vseh ostalih stvari, ampak drugače pa, mislim, vsaj pri meni je bilo, itak je fajn, itak je skozi do best, itak, ko začneš že pri treh mesecih, ta komunikacija nekak tež, da te že pogleda, da se ti ne smeji, to že itak tudi prej. Ampak ja, meni se pa zdi, da tam pri ne treh pa pol, ko se pa začneš že tudi lahko z njim pogovarjati na tak način, da ti že tudi kje nazaj pove tako konstruktivno, pa tako, da jih lahko ene stvari mu razloži, da ene stvari razume, pol pa gre sam, pa sam poleti, ne. Te otroški virusi so stvar, kaj mene najbolj strah, zato ker Rahela ima nečake, ne? Mislim, jaz jim tudi rečem, da so moji nečaki, ki so že toliko časa skupi, da njena familija, moja familija, pa vse to in obratno. Ne? Se pravi, te, enkrat so bili na obisku in to malo je dvakrat nekaj zakašljal, a veš, ne? Nemo nič, poj dan pršu, malo ga je bolj trebušček. Ja, oni grejo to hiter čez, seveda, na drugi mi strani odrasli. Bam. Tako, naslednji dan, to je bil nek rotavirus, naslednji dan, pa nisem se mogel ostati z postle, sam, a veš, v vseh koncih, sam z mene, mislim, tako 24 ur, ali pa še več sem prespal, nič nisem mogel. Dobro, le, kaj ti je otrok dal, spal si lahko 24 ur, da si ga zdobne 24 ur spal. Hvala, aleluja, thank you children, yeah. Ma ne, se ni to grozno, pač se veš, no, to so minus plus avtobus tisko je mislil, da bo prišel, da bo naredil šolo, pa da bo lepo hodil v službo, pa bo imel otroke, pa bo vse perfektno, nek life, ko si ga narisil, se je, a veš, nima pojma, ne, lahko se samo strelil v koleno, če misli, da bo tako. Ne bo, life je itak, da preseneča, skozi se ti nekaj dogaja, skozi te nekaj žge in pa sam, kak ti to sfuraš, ne, se veš. Ja, ja, kuk si dozeten, mislim. To kuk si rad po regljcih, ne? Tako. Veš, če si rad ful po regljcih, boš imel kar probleme. Tako. In to se jaz tak sproti učim, ne? Ker imaš rad vse po regljcih. Pa vidim, da ti si že ful stvari napisal. To, že, to bereš zdaj, ali to iz glave že govoriš? To. Ne, to govorim z glave, stari. To bra. Zdaj letos, odkar sem nad 40, to zdaj modrost je začela bruga. In otroci nad 40 pa, ali ja. Ti dozorevaš. Pa šele se izpada, to je pa še tretja stvar, ko je sami plusi, no. Ja, sami plusi. Ni da ni. To je res, leto razsvetljenja, no, je 2021. Jaz si ga tako zapolnil. To je kar lep zaključek. Izmed vseh, a veš, imen, ka lahko rečeš, ne. Leto razsvetljenja, bravo. Ja, mislim, ljudje bojo najbrž leto 2021 po mnogih drugih stvarih poimenovali. Ampak ja, se tudi razsvetljenje, sej. Ne bomo zašli v detaile, kaj nam je vse to prineslo, kar se nam dogaja. Ampak po eni strani, če vzameš sam ta boljše ven, človek rabi tako dobesedni, kot tudi življenjski šamar velikrat in marsikdo ga je dobil. Ne? Vsi mi smo ga tudi dobili, mi izvajalski umetniki. Sigurno pretekli leto, pa se malo vprašaš, kje stojiš, zakaj delaš stvari, ki jih delaš. Pa pol vidiš, da jih delaš itak zaradi ljubezni, predvsem ne toliko zaradi keša, kot če bi jih zaradi keša delal, mi najbolj raje kaj drugega dela. Ampak ja, lej, ne? Razsvetljenje pa pol pride na konc. Ne? Pismo, jaz mislim, da je to najbolj glob uvod v ta podcast. Ma dajmo se kaj bolj pogovarjati. Ne, v redu. Kaj pa kaj vidva, v kire trgovine pa kaj hota, veš kako. To je cool, more biti sem pa kaj kakšen tudi tak, ampak mislim, da toliko pomenljiv ga še ni bilo, ne. Pa, a ti jaz sredim intro, ali bi sam si naredil? Meni vse eno. Dej ga pojti naredi. Ja, ga skup naredimo. Dej ga ti naredi, pa ti ga naredi. Jest, ok, prav. No, ap, ok, pojdi. Kaj ga jaz naredim, ok. A ga všti, daj ga pero, daj ga ti naredi, no, ko ti imaš še največ kilometri. Če ne vem, sploh kak je naslov tega bloga, a ne bloga. Bloga, leta se kažejo. Ma ne bloger, ko imam doma, pa to je ena od bolj pogostih besed in our household, a veš, bloga. Ne, se vem, da to ni blog, da je to Skype, se vem. Se... To je Skype. Dobrodošel v Skype. To ni blog, to je Skype. Mi dva smo lastnika Skype-a, se ne vidi. Ja, lepo pozdravljeni, poslušate Skype, a res tega ne veš. Z nami, mislim, kot ponovadi Sašo Aleš in pa Pero, Peter Poles. Lep dober dan, dober večer, kadarkoli poslušate. Pri nas je kar večer že, tako da. Ja, servus, kaj je zdaj, no? Ampak v čem sem mu pogovarjal?
v tem blogu, Skypeu, karkoli že je. Če kdo nov poslušal podcast, kjer se pogovarjamo o stvarih, ko jih ne vemo. Vsi na internetu vejo, zmerijo vse, mi pa priznamo, pa rečemo, lej, mi tega ne vemo. Danes ve Aleš, jaz pa Pero pa nimava pojma. Tako da, Aleš, kdo ali kaj je? Magnusov efekt. Magnus Svensson je bil en hokejist, to se spomnim, Šved. A je to efekt, ko švigne pak mimo tvojih ušes in ti ta frekvenca paka rahlo popraska bobnič. Ej, Reči, a sem iz prve, povej, da sem iz prve zadev. Sam reči, ja, pa je. Pero, zelo, zelo blizu. Daj, nehi. Si? In hkrati lahko rečem tudi strašno daleč. Ne? Seveda to ni ta Magnus, ne? Dobro. Ampak neki pa ima to zdaj neko povezavo, to, kar si povedal, pa ima z Magnusovim efektom. Ampak ne gre za tega hokejista Magnusa. Daj, nehi, z nekim šviganjem in nekim praskanjem. Ja? A kaj z mačkami, ker mačke švigajo in praskajo. Ne? Godler... Mačke? Čaki, ja. To me zanima z mačkami, te nadaljuj, bom boj. Jaz vem kaj. Ne, viš, takoj sem nisko šviganje, praskanje, pak švigna in popraska, kdo šviga in praska, mačke so sigurno take, ki šviga in praskajo. A je Magnus ime mački? Ne, ni ime mački in tudi mačka bi, to bi bilo zelo zanimivo, da bi mačka imela kaj veze z Magnusovim efektom. Bi se dalo, ne? Aha. Dobro. Da bi imela, ampak ja, to bi bilo to, noro. To, ko začneš tako govoriti, Aleš, jaz vem, da bo neki čuden ga poj. Kak fajn tizerček. Ni čudnega, ni bravo, čudnega. Ni, tizerček. Ej, Sašo, ne se bat, to ni Livolt. A ni Livolt. Pa veš, da sem se še z Livolt vozo. Mi se dobimo z bivšimi cimri, skos tam dol neki. Ja, ali čez Livolt. To blizu Kočevja, ne? Ja, ja. Livolt, ve, da bi. A sem mi da po nesreč najdla najbolj popularen pozabljen kraj v Sloveniji. Ne vem, jaz sem bil prejšnjič, ko si ti povedal, sem bil presenečen, da ima toliko ljudi. Jaz mislil, da jih ima ja. Koliko jih pa ima? 400 nekaj, ne vem. Od noro. Sam je ena naša poslušalka, ki mislim, da je tudi tabornica, je objavila tabornik Vizihr, veste, ki je un križišče v Livoltu, tako da jaz mislim, da ko oni grejo taborit, je tam nekje na unem križišču, gre ste vsi levo, a veš, in da vsi vejo Livolt zaradi tega. Ja, pa tam je polfuljenih goznih cest, pa vsega, pa medvedi, pa košute, pa vse, pa mačke, ki šviga in praskajo sigurno. Ampak gremo zdaj na Magnusov efekt. Magnus, a to je priimek ali je ime? To ne smemo sploh izvedeti. Magnus je priimek. Jaz imam eno teorijo. Godler je imel en lik, ki je bil čarodej, Magnus. Ne? Ja, res je. A je to nekaj s tem, da vse, kar Godler naredi, se spremeni v zlato in da je to potem Magnusov efekt, potem njegovem liku ali pa kaj takega? Ne. Tam, koliko sem jaz gledal tega Magnusa, ni imel nič z Magnusovim efektom. Pa sem ga gledal, tiste videe. A pa je ta Magnus mogoče prejmel defekt, pa je pol to zrihtil, pa je bil Magnusov efekt zaradi tega, ker je zrihtil. Ker je pisi zdaj vse. Ti sem se pač kar leti. Tega Magnusa jaz tako v nulo ne poznam. Ja, osebno ga ne poznam, nismo se nikoli srečala. Pa ni en Štajerc. Kak ni Štajerc? Ne, ni Štajerc. Ni Štajerc. Ni pa zlivo, v tem primeru lahko povem. Ne, Nemec je. Nemc? Nemec. Verdammt. Magnusov efekt. Ja. A je kje z drugo svetovno vojno povezan? V drugi svetovni vojni Magnusov efekt najdeš. Ampak direkt pa ni povezan. Aha, bo kje z zvokom. A je kje z zvokom povezan, da kje ko nekaj eksplodira. Zvokom? Ne. Ne, zvokom pa nekako ni. No, ne? Tak nič. Aha, ni. Mislim, ni. A je to, deva pokrit. Zmer gremo čez te klasike, ne? Čak, škaj me še zanima, koliko nejo je pa lahko dobiva midva? To je neomejeno, število nejo s tvoje strani. Neomejeno. Če bi štel neje, bi ta podcast nehal delati v drugem delu. Če si porabil nejo za celo sezono. Ja. Zato ta za otroke, ta ne, podcast ni tak dober, ker otroku ne smeš tukrat ne reči. Ja, res je. Ko pa se navadi, on nazaj ne govoriti, pa ko se enkrat otrok ne navadi govoriti, si ga naj
Evo. Se pravi, vemo, da lahko so tudi mačke v Magnusovem efektu bi bile zanimive, v drugi svetovni vojni je bil prisoten. Tako, mislim prisoten. Marsikje je prisoten, tudi v drugi svetovni vojni je bil. Ja, dobro. Kaj pa v kuhni tudi? V kuhni? Ne. Ne, zanimivo. Ne. Pa v dnevni? Zelo, zelo čudnih. Ne, nasploh v hiši težko. Ej, a greva se lotati tega po, mogoče po nekih tematikah, mogoče bo lažje. Ja. A je to kaj, evo, Aleš doskrat, ne, večkrat to je uganejo gosti, kaj jaz skor zihar, Aleš doskrat izbere kaj, kar mu je zelo blizu srca, ljubo, in to je doskrat šport. A je to nekaj športa, Aleš? Močno prisotno v športu. In to smo že tam pri hokeju. Aha, zato... Okay. Ja, ampak načelo Magnusov efekt ni, ne, je prisoten šport, ampak ni pa športen po defaultu efekt. A je to, se pravi, je to nek fizikalen efekt, je to pri fiziki? Bravo, fizikalni efekt. Tako, fizikalni efekt. In zato je prisoten pri športu, ker so sile pa to. Ja, ne? Ja. A ga sprožajo kakaj telesa, ki letijo po zraku, ali kaj je tazga? Drži. Drži. Mhm. Ej. Drži, se pravi, tam, ko je bil pak, ja. Ja. Ne? Ko je letel, tam bi že lahko bilo. Čeprav pak, niti ne je tako strašno. No? Kaj pa ampak, žoga? Žoga? Ja. Žoge. Se pravi, je najbolj pomembno, da je ta stvar, ki leti votla in ima noter v sebi tudi zrak in pol kakaj razlike v tlakih, ki je ta zgar. Ne. To si zelo dobro rekel, razlika v tlakih. Ampak ne v teh, ko zdaj praviš, se pravi, da je znotraj pa odzunaj. Ampak samo, ko nek objekt potuje po zraku, ja. Vpliva na njega zračni tlak in zaradi tega... Sašo, ti si zdaj... Sem razumel, vse sem hotel uskočiti. Se pravi, ko potuje skozi zrak, na njega delujejo sledeče sile. Imaš eno silo, pač o kateri se premika, eno silo, kaj nazaj, ja. Kaj trenje, eno gravitacijo, kaj dol vleče vse čas... ja. In počas gre proti tlem. To so različne sile, ki se dogajajo. Ne vem pa, kaj se s tlaki dogajajo. Ja. Tem. Ne, tlaki so tak, malo so, kak bi zanimiva rekel, stvar, skriti. No? To je že kar tak podrobna analiza, da potem ugotoviš, da je to finta tlako. Aha, pa Pero je sprve zadev to. Ti si se res poglobil to. Ja, ba, veš ko, to smo mi imeli na faksu tudi, no? Ampak čeprav takrat jaz se tega ne spomnim, pol sem enkrat, ne vem tega iz faksa, ampak mi, ko sem pa šel to mal brat, pa si sem pa je bilo, spomnil, a ja, faksu, ja, bravo. Se pravi, ne zato, ker je tlak zuni pa noter drugačen, a zaradi gibanja se spremeni tlak ali pa kaj? Ja. Zaradi hitrosti? Ja, tudi hitrost. Se pravi, pri različnih hitrostih je to je ta efekt, kak bi rekel, se spreminja. Ne? A je večja hitrost, večji efekt? Ja. A so to pač te sile, ki pritiskajo na to, spremenijo recimo žogo v bolj jajčasto? Je to to? Ne. Kaj pa pri strelstvu ali lokostrelstvu je tudi prisoten? Pri lokostrelstvu niti ne. Ne? Pri strelstvu tudi je, ampak nasploh pri objektih, ki letijo. Se pravi, kaj je to ta pospešek tega zraka okrog, ki teče tikob ob tem objektu, ki leti? Aj kaj tazga? Tako. To je zelo že blizu. A ga merijo v teh nekih tunelih, tudi ko so skakavci pa kolesari v aerodinamičnih pozicijah, pa to je tam, ki je tudi prisoten? Pri tem, recimo pri skakavcih, ni toliko Magnusov. Se ni bil efekta. Kak Magnus skakavc, se ni bil. Ja, se ne more biti, ni bil ben Magnus skakavc. pa kolesar tudi ne. Spet, če se pojavi Magnusov efekt pri skakavcih, na smučarskih skakavcih, je šlo nekaj narobe. A se ta efekt lahko s prostim očesom zazna? Ja. Se pravi, ta hitrost ob žogi direktno, to je bil prej Pero bliske, rekel. Ja, to sta že skor ugotovila. No? Ampak kje bi ta zdaj efekt videl, ne? V športih sta že nekaj naštela in zakaj se pol to vidi, pa kak se to vidi, pa zakaj do njega pride. To, če še malo, če ne, pa bom jaz počasi razjasnil.
Kaj pa, a ja, mogoče, da, če daš nek efe na to žogo, da je mal, da je mal suhi list, recimo, spustiš pa rokometo, ko se drugač vrti žoga in potem zaradi tega vrtenja se drugač obnaša v prostoru. To? Okay. Povezano? Bravo. Kaj? Mamo. Ne. Mamo. Res. To je to. To pera. Roberto Carlos. To bi moj naslednji namik. Roberto Carlos, sam Sašo, to ne bi nič pomenilo, ampak pero tebi pa. In ti znameniti strel, ko je takaj tam z frajštosa, šlo mimo okroko vinka in je šla not. To je Magnusov efekt. Se pravi, ko ti daš nek... Ko daš ti nek spin na žogo, ne, se začne žoga vrteti. In potem na eni strani se vrtenje je v smeri, kak bi rekel, kontra vetra. Ne? Ja. Dobro. Eni, v eni je pa kontra. In potem se tu na obeh dveh teh straneh žoge se potem sta tlaka različna. Ne, pri enem je manjši, pri enem je pa večji. Ne vem, zdaj prikiram, da ne bom zdaj na pamet rekel. Na tisti strani, kjer, evo to berem, na tisti strani, kjer se površina žoge giblje v isti smeri kot zračni tlak, je tlak manjši, na drugi strani, kjer površina žoge giblje v nasprotni smeri, je pa zračni tlak pritisk večji. In potem se potem te sile zaradi razlike pri tisko se pojači prečna sila, ki deluje pravokotno na smer zračnega tloka in osvrtenja, evo, da ne bom preveč. Kasi, ti se pravi, fuzbaleri to ful uporabljajo pri prostih strelih in tudi pri vseh strelih, najbolj, seveda. Bravo. Vsi, lej, ping-pong, fuzbal, tenis. Tako, in najbolj se pa to vidi v enem YouTube posnetku, ko ga bomo dodali not v zapiske, ko so eni fanti metal od najviše dol, mislim, na enem jezu, so metal žogo dol. Tako, in so zavrteli. Pa so jo zavrteli, ja. To sem gledal enkrat, ja. Ja, no in če sam spustiš ti naravno dol, potem žoga pade dol, bolj ko ne naravno, razen če mal vetrček zapiha. Če pa ti mal zarotiraš nazaj ali pa naprej, pa začne žoga, tako leti prvo dol, pol pa piči ravno naprej. Ne? Do soseda. Naredi tako A je to tudi podobna stvar, ka če recimo vržeš žogo pred sabo, pa že tako v loku jo vržeš, pa zavrtiš nazaj, ko se bo odbila v tal, ti bo nazaj v roke. Ja, ne, Magnus je efekt, koliko jaz razumem, je samo v zraku. Tako, vrtenje v zraku. Premel tlakih, bravo. Če pade pa na tla, ne, ti se pa potem že, veš, se kontrarotacija že od tal se pol odbije, ja, ne, ti si ni v zraku. Pa pa ni več tlak, pa je pa že bolj tla. Ej, Aleš, sam to sem hodil reči. Toček, da bo možno dati for tak konstantno, na vsak podcast ruknete na tri, je to Saša. Če ni smešno, ni nič. Ej, jaz drugač prej si rekel, evo, zdaj berem, pa sem hodil reči, da nikoli ne bi rekel, veš, zmeri tako zbrano, zgoščeno govoriš, da nikoli ne bi mislil, da to nisi ti, da ni tvoj naraven način govora. Ja, pa fascinantno je, če nekdo, ki nikoli tega ni videl še v lajfu, vidi ta posnetek Roberta Carlosa, kako on ustrelil on prosti strel, to je ono, kako je to mogoče in pa vidiš, zaradi Magnusa, gospod Magnus. Ja, tak da Cimerotič je, on je vedel za Magnusa on efekt, vedel, recimo. Tako. Veš, on je imel tote fore, tako kao neke se folk zabaval iz njega, on je obladal fiziko, on je vedel za Magnus efekt, recimo, ko Marci da on ve. Ni se hotel pa hvaliti, ne, ni se pa hotel. Ja, pa drugi fuzbaleri se delajo pa norca z njega, veš, pa valjda. A ne bi bilo the best, da bi veš, bila kaka izjava po tekmi, tako, veš tak, pol. Do 94. Minute, 1-1, potem pa vaš odličen strel in 2-1 zmaga Slovenije. Pa tak, ja, pogledajte, jaz sem to videl in sem pač uporabil Magnusov efekt, kontrarotacija, ne, in potem se je tlak na žogi zgornji in spodnji se je tuk spremenil, da je šlo mimo obrambe in potem ni imel golman kaj, ne, ker tulk Magnusega efekta jaz nisem videl že od svetovnega prvenstva do 2002. Se pravi, bi bila upgradena njegova fora, rad bi se zahvalil staršema, predvsem mami in očetu in Magnusu. In Magnusu. To, veš. En od znakov, da se svet končuje, recimo, bi bil, da športniki po tekmi, specifično fuzboleri po tekmi, ne rečejo, da smo 120% od sebe, naredili smo, a veš, ne? Ampak da začnejo govoriti o Magnusovih efektih, pa v silah, pa ja, malo smo rabili z osnovno fiziko, smo probali malo, a veš, nekaj.
Sašo, ne govori stavšalno o športnikih, tudi jaz sem bil svoj čas zelo dober športnik, tako da so fajn. Jaz sej nisem nič rekel, sam se pa lahko malo delam norca, kaj zakam ne? Dober, ajde. Če so se iz mene delali norca športniki zbežal, v srednji šoli, sam celo zbežati, iz njih. Zbežati ne boš mogel, Sašo, zbežati. Sem redo, zdaj smo že starejši, tako da tudi njihova kolena so še slabša. Ej, To je to. Ej, jednač, nekaj novega smo se naučili. To, hvala, bravo, Aleš. Hvala, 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 Aleš. To so, veš, to so moje geslo, veš, Magnusov efekt, Livold. Ja, isto, to je praktično isto. Eno je dejanska fizikalna stvar, ki obstaja, drugo je pa Magnusov efekt, ne. To je. Tako. Ej, znači, dajmo, najlepša hvala, Pero, hvala za tvoj debi v podcastu, slash blogu, slash Skype pogovoru, slash vse to. Znači, zdaj pa sam povemo, kje nas ljudje lahko najdejo, če nas hočejo poiskati ali pa pofollowati. Tako da, Aleš, daj, kar ti začni. Ja, klasika, Instagram, Facebook, YouTube, Aleš Novak, Sašo. Instagram, YouTube, Facebook, vse te zadeve, pofollowajte, Sašo Stare, sem posod. Slovenija ima talent, prihaja na Pop TV, zdaj konc septembra, tako da gledajte to, tam so jaz pa Pero in ko smo želih preperati, to Pero. Jaz sem, mene najdete včasih na Velenjskem jezeru, pri prijatnu Mirotu, kjer in ta supe. Na teh internetih, pa teh Skype-ih, pa to sem pa bolj slab, veš. Sem pa kar se malo odločil, da to ne bo to krojilo mojega življenja. Tudi v bistvu sem zelo old school še od, ne vem, kdaj sem si ga odprl na Facebooku. Na Instagramu me pa najdete, per Nika Vegar, sem kdaj na kaki sliki, no. Sicer je več psa ko mene. Pes je bolj obluden, mislim, je bolj reprezentiran kot jaz, ampak ja, tudi tam. Drugač pa se kar zelo ogibam tega, mi je. No, real life mi je. Pametno. Ful boljš, tako nekako. Mislim, ne, če je pametno, včasih pogrešam tudi kaj, da bi se mi zdelo, da bi mogoče moral več na te smeri narediti, ampak pol vidim, koliko en ljudje cajta za to porabijo, pa koliko te hashtagi, pa levo, desno, pa mlah, me kar mine, no, tak da. Ej, ja. Pero, Začel si ta naš blog, podcast, Skype, veš, tako modro in tudi zaključuješ ga strašno modro, tako da super, je, ej, hvala, da si bil najin gost. Tako. Ja, hvala vama, res. Hvala vama za to lekcijo. Bom zdaj to razglabljal naprej in razlagal ljudem in bom izpadl. Pa povej jim, kje si to zvedel, reč, a veš, podcasta, res tega ne veš. Nojno, ja, res. A tako je naslov podcasta? A, ja. dobro, sej, kaj si ti, no, kaj vsem zvedel. Zakaj rečeš še, ja, če ne veš, kaj si pršel? Ej, the best. To je to. The best, uživite. Thanks, čau. Ej, se čujemo, okay. Čau. Ajde, se čujemo, čau.